Papež Frančišek je pri splošni audienci nadaljeval katehezo o darovih Svetega Duha. Tokrat je razlagal dar sveta. Vemo, je dejal, kako pomembno je zlasti v najbolj kočljivih trenutkih, da lahko računamo na nasvete modrih ljudi. Prek daru sveta nam Bog pomaga najti pravi način govorjenja in obnašanja, ter pravo pot, ki ji moramo slediti. Pogoj za ohranjanje tega daru pa je molitev. V intimnosti z Bogom in v poslušanju njegove besede počasi opuščamo našo osebno logiko, ki jo narekujejo naši predsodki in ambicije, in se namesto tega naučimo spraševati Gospoda, kakšna je tvoja želja, volja. Gospoda prosimo za nasvet in to delamo prek molitve, je dejal Sveti Oče. Papež je ob koncu audience med drugim pozdravil tudi mlade iz nekega italijanskega rehabilitacijskega centra za odvisnike in poudaril jasen ne kakršnikoli obliki droge.